sem jaz takole na desni strani zatipala eno tako veliko kepo, ker se mi zdelo, da očitno tole za nekaj ni v redu. Prav hitro so se vse stvari odvile in se je izkazalo, da gre za tumor na jajčnikih. In meni je bilo tako grozno, tudi ker sem dobila te izvide, kakšni visoki tumorski markerji so bili. Jaz sem bila v takem strahu preživetvenem. To je pač del življenja in očitno neke stvari v življenju pridejo na našo pot z namenom, ali da nas toliko prerukajo pa prerešetajo, da se po njih globoko v sebi spomnimo, zakaj smo sploh tukaj, po kaj smo prišli, pa kaj je naša pot, ne? Barbara, živjo, hvala, ker si danes z nami. Prosim, poveš malo o sebi, kdo si, s čim se ukvarjaš. Pozdravljena, jaz sem Barbara, doma sem iz Podlipe, drugače pa študirala sem geografijo, ampak potem v bistvu še pred diploma me je življenje zapeljalo v svojo smer, sem postala mama in se vse skupaj majčkeno zavleklo, ampak še preden sem pa pol uspela diplomirati, sem imela pa še polno drugih izzivov. Glavna taka reč je bila bolezen, no. Drugače pa, ja, veliko stvari se mi zdi, se mi kar tako nekako sproti dogaja, ampak vseeno skušam zadnje čase čim bolj življenje vzeti nekako v svoje roke, ne, da bi čim bolj se lahko ukvarjala s stvarmi, ki me res veselijo. Tako da ena od stvari, ko me je pritegnila, potem ko sem se sestavljala po bolezni, je bila recimo tudi refleksna masaža stopal, pa kasneje recimo barsi, pa tako, ne, ko sem se sestavljala, sem različne stvari prebirala, kaj bi mi v bistvu čim bolj podprlo pri tem, da se nazaj na noge postavim. Ok, se pravi, omenila si postavljanje nazaj na noge, torej da prideš k sebi, kaj se je pa zgodilo? Se pravi, to je bilo leta 2010, poleti, preden bi morali iti na morje, sem jaz takole na desni strani zatipala eno tako veliko kepo, ker se mi zdelo, da očitno tole za nekaj ni v redu, tako da prav hitro so se vse stvari odvile in se je izkazalo, da gre za tumor na jajčnikih, tako da sem bila operirana, potem so pa še sledile kemoterapije, ki so me pa v bistvu ful, rekla, sesule, no. Nisem bila vajena sploh prej kaj prav dosti zdravil jesti, tudi, kaj sem, aspirini ali pa te stvari, ko so za nekatere na dnevni ravni. Jaz ne vem, če sem mogoče pred tem v zadnjih, recimo, 5 letih 2 pojedla, po moje, da ne, in polno, kot rečejo kemoterapijo, meni se to zdelo, o moj bog, kako da je to, grozno se mi zdi, da je to neki najhujši strup, ki ga sploh lahko dobiš v telo, čeprav se je zdravilo na nek način, ampak a ne, ti poleg bolnih celic potem uniči tudi veliko zdravih in zaradi tega sem bila zelo utrujena. Večino časa, recimo pol po kemoterapiji, sem 3 dni samo spala, tako domači so me zbudili, daj zajcark, pojem, grem spat, kosilo, tako da res sem v bistvu hvaležna staršema in pač vsem domačim prijateljem, ki so mi pač v tistih težkih časih stali ob strani. Ja, to je res pomembno, ta podpora. Zdaj pa me zanima, torej pred to diagnozo in preden se vse začelo odvijati, pa si mogoče imela kakšne simptome, znake ali karkoli, ki bi lahko nakazovali, da v bistvu ni nekaj v redu s tabo? Ma niti ne, je pa res, da sem bila takrat, kaj ne rečem, tako z glavo skozita, ne, bolj ko ne, nisem kaj prav dosti niti poslušala sebe, svojega telesa. Takrat sem bila, kaj ne rečem, zelo taka športna, zelo veliko sem kolesarila v Klansko, možno si sred dneva, ko je bilo najbolj vroče, ker pač, sem se skušala na nek način dokazati sebi in drugim, da pač zmorem, tudi mogoče stvari, ki jih vsak ne more, to jaz bom, ne. Sem pa opazila, recimo, kakšen mesec, preden sem zatipala tumor, ne, da ko sem šla recimo peš v Klansk, tako hiter, da sem se hitro zadihala, ne, tega prej ni bilo. Drugače pa ne, počutje pa vse je bilo v redu. Ok. Ja. Koliko časa je pa potem recimo trajalo od diagnoze do ozdravitve, bom rekla, do tega, da je bilo res stanje boljše? Se pravi, jaz sem tumor zatipala v začetku julija, 22. sem bila potem operirana, v začetku septembra sem šla, že konec avgusta, na prvo kemoterapijo, imela sem pa 6 ciklusov, tako da 5. sem imela, mislim, da v začetku decembra, potem sem imela pa toliko slabo kri, da so mi 3-krat prestavili. In sem imela zadnjega, se pravi 6. ciklus, sem imela 11.1.2011.
Tako. In pa zdaj, ko gledam te stvari nazaj, kakšne zanimive številke, ki se jih takrat mogoče niti nisem zavedala, pa kaj bi zdaj to lahko pomenilo. Ja, takrat je bil zadnji ciklus, ampak vsak naslednji, ko je bil, se mi zdi, da sem ga težje prenašala, na nek način je tudi pač cel organizem je bolj zafilan s temi strupi, bi se rekala, ne, in se rabila toliko več časa, da sem si po vsakem opomogla. In tudi na koncu so itak vedno, preden sem šla na kemoterapijo, vzamejo kri, da vidijo, če imam sploh dovolj, kaj ne rečem, sposoben organizem, da se bo lahko očistil oziroma sprejel še to dodatno breme. Potem sem pa rabila po moje 1-2 leti siguran, da sem nekako malo bolj k sebi prišla pa nazaj v formo. Prva taka stvar, ki sem jo pač občutila na sebi, da mi res zelo pomaga, je bila pač refleksna masaža stopal. Po kemoterapiji sem bila namreč zelo zaprta, sem šla zelo težko na blato. In refleksna masaža stopal je bila prva stvar, da sem rekla, wow, to pa pri meni deluje, res. In sem šla potem k tej prijateljici, oziroma potem smo čez čas postali prijateljici, 3-krat zapored na razmak enega tedna. In vsakič res brez težav in sem rekla, to meni deluje, prvi denar, ko ga bom imela, grem jaz na ta tečaj. Tako se je začel in potem me začele še mečkam bolj zanimati te alternativne stvari, energije. In tudi bioenergetička moja je rekla, to mi je dal ful misliti, sprejmi to bolezen kot darilo. To je bil en stavek, ta drugi je pa bil, da sem jaz sama odgovorna za svoje zdravje. In to mi je en tak aha moment, ko ugotoviš, vedno sem pač nekako mislila, pač živiš in če zboliš, greš k zdravniku. In zdaj se mi pa zdi res prav to, da sem res sama odgovorna zase, za svoj zdravje in da je fajn, da vsak dan naredim nekaj dobrega zase. Tako, kot neki taki majhni bisečki, ki se potem sestavijo en tak velik mozaik. Ker če si sprotno vzameš, mal po mal, časa zase, si ga boš mogel pol kar naenkrat na veliko vzeti na zalogo za bolezen, pa da se stvari postavijo nazaj. Tako da, ja. Res je. Me pa zanima, prej si omenila v bistvu pred diagnozo in pred kemoterapijo, torej da si dosti stvari počela nekako mogoče na silo, skozi zid in tako. Ja. Zdaj tukaj se meni pač poraja vprašanje, bi čisto rekla, si bila mogoče preveč v moški energiji, v smislu, da si se prav zanikala svoj ženski del, in da potem na nek način, da je prišlo tudi mogoče zato do upora dejansko v tem področju rodila. Ja, na nek način res. Veliko časa sem bila tudi brez službe sploh, do bolezni sploh. In pač jaz imam sestro, v naši družini pač nimamo brata, kako bi se temu rekli. In se mi zdi, da sem bila jaz tista, ko je prevzela veliko takih ali moških ali fantovskih nalog, sem veliko očetu pomagala, recimo drva zlagati, živo imamo tako zelo dolgo, češmin, ki bode, jaz sem to vse na roke škarami postrigla, dokler ni bil končan. Ja, tako res, zelo na moč, nič se nisem vprašala, kaj jaz ob tem občutam, če se ob tem, kar počnem, sploh počutam ženska, in tudi zakaj ravno jajčniki, se mi zdi, to res ena taka ženska esenca, ki pač moški nimajo, in če te ženske energije nekako ne neguješ, se pol mečkan upira vse skupaj, konec koncev, jajčniki so zelo pomembna stvar pri ženskah, oziroma kar se hormonov in vsega tiče. Kako pa je recimo vplivala sama potem to, da si imela s tem težave in kemoterapije, kako je to vplivalo v bistvu na zavedanje tvoje vlastne ženskosti mogoče? A je bilo kaj potem kakšnih stisk ali pa psihičnih mogoče? Ja, meni se je zdelo grozno, meni se je bolezen, kaj rečem, zgodila. Jaz sem takrat stara 32 let, ko so meni odstranili oba jajčnika in maternico. Ene ženske pri 32 nimajo sploh še otrok, oziroma sploh mogoče v to smer še ne razmišljajo. Sej takrat sem bila sicer res brez partnerja, na nek način sem pa srečna, da sem že predtem rodila, da imam hčerko, ker se mi zdi, da vprašanje, kako bi pol vse to sigurno še težje sprejela. Ampak ja, se mi zdi, da
že prej, ko sem toliko delovala v moški energiji, ko se mi je pa zgodila še bolezen, pa ko so mi vzeli še, kaj ne rečem, esenco ženskosti, a sem sploh še ženska, sem se tudi o tem sprašvala. Tako grozno mi je bilo in po neki strani sem čez noč v bistvu padla v umetno meno. Takrat, ko so ženske na višku, kaj ne rečem, te hormonske ali pa rodne dobe, sem bila že na nek način na koncu, se mi je zdelo. Ampak po drugi strani pa pol čez leta, ko sem začela vse te stvari malo raziskovati, brati, se zanimati, sem ugotovila, da tradicionalna kitajska medicina reče menopavzi druga pomlad. In koliko ene energije zdaj v bistvu meni ostane, ko pač nimam več menstruacij. To je zdaj že 14 let. Koliko je meni ostalo? Pač skušam nekako stvari, ki se mi zgodijo, obrniti sebi v prid. In se mi zdi zdaj, da kaj svem, da nekako nisem za nič kaj prodost prikrajšana. Hčerko imam, kaj bi pa še rada? Verjetno takrat pa ni bilo to najbolj enostavno. Seveda, ja. Meni je bilo grozno že to, ker nikoli nisem imela nobenih težav, kar se tiče menstruacije. Vedno sem imela redne menstruacije, tudi točno sem čutila, kdaj imam ovulacijo in kako nobenih vnetij pa nič, pa kar naenkrat pa rak. To mi je bilo tako neverjetno in itak je spolno že tako se mi zdi tabu, in pol pa ravno rak na jajčnikih. Tako mi je bilo v bistvu zelo neroden, pa pol, ko se je bilo treba in z ginekologi, to je vedno tako malo zoprn pregled ali kakorkoli, in se pol o takih stvarih kar naenkrat odkrito pogovarjati. To se mi je zdelo tudi kar težko. A je bil mogoče sram tudi prej že prisoten? Recimo, da je mogoče tudi v bistvu v tem področju bil tudi skladišče nek sram, mogoče nek... Lahko bi rekla, da ja, ampak takole, ko malo razmišljam, oziroma zadnje leta, se mi zdi, da tudi ta kreativnost, ko jo čutim v sebi, da, jajčniki, maternica, kaj maternica, ja, kreativnost, iz tega se vse rojeva, da sem tudi ta del sebe kar nekako potiskala na stran. Mislim, da skozi smo pohonenih idej, kaj bi pa, ali risanje, ali ne vem, konc koncev v prostem času tudi kakšno kremo namešam. Se mi zdi, da rabam to, da moram kar naprej nekaj tako z rokami početi, pa tudi zdaj me zelo veseli vrtnarjenje, pa zelišča, pa take stvari. Pač moram nekaj z rokami početi, tako. Takrat pa, ne vem, kar ni šlo toliko. Verjetno se zdaj zavedaš, da tudi s tem, ko so ti to odvzeli, ti v bistvu niso odvzeli zares, te ženske esence, da v bistvu biti ženska pomeni tudi druge stvari. Me vas zanima, kaj to zate pomeni, recimo, biti ženska? Se mi zdi, da je to še vedno en tak izziv, ki ga še ne živim nekako v polnosti, ali kako bi temu rekla. Ja, nisem še tam, kjer bi si želela biti, tako bom rekla. Da si v bistvu postavljena vse, da točno veš, kdo si, kaj si, pa tudi, tako kot sem prej rekla, da sem na 1, 2, 3 postrigla tisto živo mejo, tle ni nič kaj dost ženskosti, in se zdaj tako dostkrat vprašam, pač eno gospo imam za vzor, ki tako počne res same take nežne stvari, tako bolj graciozne in tako, se vprašam, kaj bi pa ona naredila, a bi ona strigla živo mejo, ne bi, kaj pa če mogoče tudi jaz ne bi več, a mi je treba, vse so moški za to, zakaj bi mogli vse namesto njih početi, ne bojo oni moški, pravi moški, pa naj počnejo moške stvari, pa se bom jaz mogoče bolj posvečala risanju mandal ali pa kaj takega, tako. To je res. Mogoče za voljo debate ali pa da, ne vem, mogoče še malo razširimo pogovor. Jaz osebno, ko sem malo raziskovala, kaj pomeni biti ženska in tako, in ko sem prišla do tega, da imam neke slabo mnenje o sebi kot o ženski in o ženski energiji na splošno, sem potem postala preveč stroga v tem smislu, da sem premalo nežna, premalo neženstvena in tako naprej, in sem v bistvu se pa silila biti nekaj, kar nisem. In ko sem v bistvu prišla do tega, da jaz
v bistvu imam veliko, ne mogoče moške energije, da imam veliko, se pravi, neke dinamike, nekega sonca in ognja. In v bistvu, ko sem ta del sprejela, je potem lahko moja ženska energija in narava prišla do izraza, ne? Ker načeloma v bistvu je tudi to, da sprejmeš svoj moški del, ne? Še vedno smo neka ta mogoče kombinacija. In zdaj jaz mogoče mislim, da tudi če smo pa spet strogi do sebe, da tudi to potem nismo sočutni do sebe in ni potem te nežnosti. Ja, še vedno se mi zdi, da je bistvo tega, da sam sebi prisluhneš. Saj ni nič narobe, da kdaj naredimo tudi kakšno težjo, kar moško stvar, ampak ja, to mi tudi še malo manjka. Se mi dostakrat reče telo, dej malo se vstavi, malo počivi. Ampak pa pogledaš tam, jutri ne bo časa, pa pojutri nam tudi ne, najbolj da res kar takoj na hitro. Ja, se mi zdi, da ta gracioznost, tega mi še čist manjka. Nimam še tega. Ampak tudi, da bi zdaj tam neki tako hodila kot neka diva, ne počutam se, in mi ne bi pasal. Tako da sem na poti bolj v to žensko energijo, nisem še čist tako ta prava, kakor bi si želela, ampak ja, je pa že to velika, da se zavedam, pa da se stvar potem ozavesti in pol, da greš pač v to smer, kamor te kliče. Res. Kako pa si se recimo lotila mogoče nekih sprememb v življenju, se pravi, menila si refleksoterapijo, bilo mogoče še kaj tazga, kar se recimo takrat dogajalo, mogoče ali na telesni ravni, mentalni, pa si potem recimo iskala kakšne rešitve, tehnike, kako je recimo... Ja, jaz sem takrat, ko sem spoznala refleksoterapijo, mi je ta prijateljica priporočila Savino Attaj. In takrat je ona komaj začenjala, kaj ne rečem, to svojo poslovno pot. Se spomnim, da je bila dostakrat na televiziji v Dobro jutro, ko je razlagala o super živilih, pa sem rekla, pa dobro, pa kaj se ta zdaj tukaj ven meče, ker to je bilo vse nekaj abstraktno z nekih drugih koncov sveta, sem rekla, pa saj pri nas imamo, ne vem, koprive, pa če imaš, pa druge take stvari, ki so res tudi v redu. Ampak pa sem pa vseeno dala priložnost in njej, in moram priznati, da sem potem 2013 jeseni, pa celo leto je objavljala takrat še brezplačno vsak teden, glede na letni čas, se pravi po tradicionalni kitajski medicini, eno tako vajo za telo, kakor Face Force jogo, pa eno vajo za jogo obraza, eno dihalno vajo, eno to akupresurno točko, pa super živilo. Pa še par drugih nasvetov glede prehrane in jaz sem se tega takrat držala tako od A do Ž. Mogoče, da sem en dan spustila, da nisem vaje delala recimo v celem mesecu, ampak jaz sem se tako v enem letu ful sestavila nazaj. Po kemoterapiji oziroma po operaciji, jaz sem se takrat tako v pol leta zredila skoraj 20 kil in mi je bilo grozen, ker nikoli nisem imela težav s težo. No, zadnje časa spet sem mičkam pozabila nase in to se tako, ful se hit pozna, časa mi zmanjkuje nekako za vse, kar bi želela, oziroma za več gibanja. Hočem pa reči, da takrat sem, tako po 2 mesecih se mi je že res ful poznal na energiji, najbolj pa se mi zdi, da mi je pomagala pač ašvaganda. Za ašvagando sem takrat začela, to mi je prvo tako super živilo, ki sem ga probala in nasploh te adaptogeni, so znani potem, v bistvu se prilagodijo potrebi telesa. In če rabaš več energije, vzameš zjutraj, in si pol bolj buden, imaš več energije, bolj ta power in to. Če pa vzameš zvečer, te pa umiri, regenerira, bolj globoko spiš in tako. In jaz sem takrat vzela to zjutraj in sem bila tako, res ful mi je bilo v redu. Pa pol še druge stvari tudi, Ampak se mi zdi, da tu je bil en tak prvi korak poleg refleksoterapije, ki me je res pol nekako postavil nazaj, da sem bila samozavestna, ker sem se v špegu pogledala in nazaj sem imela v svojih 59 kil in je bilo ful dobro. In še ta fora je bila. Jaz sem šla pol po enem letu približno delati en tak test vsebnosti vitaminov pa mineralov v telesu in so mi takrat rekli, da za mojo težo, starost, velikost, spol, da imam optimalno količino oziroma procent progesterona pa estrogena. Vse kaj, zanimiv, pa nimam jajčnikov. Torej si v enem letu v bistvu uspela ja, sem se sestavila, pač
Ful sem brala. Takrat so bile tudi knjige, mislim, vse so še zmeri, ne, zdaj sem v knjižnici v službi. So mi tukaj na nek način odprle neke poti, ki jih prej nisem poznala in sem raziskovala zdaj, a ne, nikoli se nisem toliko v globine zanimala, kako pač telo funkcionira. In mi je dal ful misliti, ko sem prebrala, a ne, da nekako omeni potem pri ženskah vlogo jajčnikov prevzamejo nadledvične žleze, a ne, ko v osnovi proizvajajo kortizol pa adrenalin. Zdaj pa, če si ti preveč pod stresom in zmanjka materijala, da bi delale še progesteron pa estrogen, pa se ka, ok, se pravi, se moram jaz mičkan zbalansirati, ne toliko divjati, bolj nakalma. In tudi ašvaganda je tista, ko v bistvu zelo dobro regenerira nadledvične žleze. In očitno je deloval, ker je bilo dovolj materijala za ženske hormone in sem se res tako tudi ful dobro počutila. No? Ja. Super. Tako da v bistvu pot poznam, ne? Zdaj mi sam čas manjka, da bi to nazaj uvedla v to rutino, ko sem jo bila četrtkrat pač sposobna, oziroma vzela sem si čas, ne? Priznam, da je zdaj lepa. Ja, ko menjaš, da ti zmanjkuje časa, mislim, imaš veliko projektov verjetno, s čim se ukvarjaš še tako dodatno? Toliko enih stvari me veseli, pa zanima, da recimo danes dopoldne sem bila na Vrhanki, smo risali mandale, drugače pa ja, refleksna masaža stopal, kdaj kakšna prijateljica pride, pa imamo mečkan pogovora, klepeta, pa zraven še kakšno stvar takole koristno narediva. Ali pa barsi so mi tudi zanimivi. Jih ti izvajaš? Ja, jih tudi izvajam, ja. Okay. Pa par telesnih procesov tudi od Access Consciousnessa. Pa v sklopu tega, ko sem šla takrat na izobraževanje za refleksno masažo stopal, je še metamorfna tehnika, tudi ne taka zanimiva energijska zadeva. Drugače pa ja, od letos spomladi imam v zakupu tudi eno kmetijsko zemljišče in sem si zamislila, da bi gojila zelišča, kar nekaj sem jih že sama tudi doma uspela. Tako da večkrat bo še treba, no drugače pa kar naprej je nekaj, no tako. Pa vidim, kje, da bi šla še na kakšno delavnico, pa kakšen tečaj, pa ja, za knjige skoraj včasih malo časa zmanjka, ampak toliko je tega, da ima dan zame premalo ur. No, to je zelo, zelo lepo slišati. Zdaj za čas zdravljenja, kako pa je recimo to sprejela družina oziroma kako je bilo s podporo in potem tudi hčerko? Ja, se mi zdi tako, ko zdaj gledam za nazaj, ali pa če se bi skušala sama vživeti v čevlje mojih staršev, ali pa recimo, da bi moja hči zbolela, meni je bilo to grozno. Se mi zdi, da takrat sem bila toliko v tem, pa s temi kemoterapijami na nek način zafiksana, da se mogoče niti nisem zavedala vse te teže, pa ja, teže bolezni, no, da so mogoče še veliko bolj, kaj jaz moji starši trpela, ne. Takrat na začetku je bilo sploh tako, ne, da niti nisem želela kemoterapije sprejeti, ne, ampak pa so me vseeno prepričali, da na nek način ne bom hvaležna, da sploh obstaja zdravljenje, a ne. Koliko drugih ljudi je zato prikrajšano, da niti ne bi mogli se tega privoščiti. In sem pač pol nekako sklonila glavo, pa sem šla, ampak sem videla v bistvu že po prvi kemoterapiji, koliko sem bila utrujena, koliko je to mene izčrpalo. Ful sem spala, no tako, pa zaprta sem bila. Omenila si, da je bila operacija torej 12-13 let nazaj? Ja, 14. 14, koliko je bila hčerka takrat stara? To je bilo leta 2010 poleti, hčerka je ravno končala prvi razred. Prvi razred. Ja. Kako pa je ona to sprejela oziroma družina? Se mi zdi, da smo nekako skušali jo čim bolj distancirati od vsega tega, no, da je ne bi preveč na nek način prizadela, ker konec koncev ona je diagnoza rak ne obeta dostikrat kaj prav veliko dobrega. In meni je bilo tako grozno, tudi ko sem dobila te izvide, kakšni visoki tumorski markerji so bili, jaz sem bila v takem strahu preživetvenem, da sem mislila, da bom res kar umrla, no, tako. In se mi zdi, da je veliko težje bilo mojim staršem, kakor meni sami, no, tako. Se mi zdi, da trpiš, ko vidiš svojega otroka, a ne, da bi najraje to bolezen kar nase potegnil, samo da ne bi tvoj dragi ali otrok ali kdorkoli pač trpel. Ja, kaj ne rečem, hvaležna sem jim, ne, za vso podporo, ki sem jo pač nudila. Je pa tako, da prvo kemoterapijo, ki sem dala skozi,
sem videla, da mi nekako ne sede najbolj. Ne? Bila sem zelo utrujena in vsako naslednjo tudi, s tem, da potem po prvi kemoterapiji sem nekako se odločila, da si pač tega ne želim, da se ne želim več tako počutiti, da bom pač zavrnila, pa si bom skušala z alternativo naprej pomagati. Ampak takrat je bilo ravno tako obdobje, da sem šla še brati, sploh ne vem, kam me je to pritegnil, odpustnico in sem tam prebrala, kaj vse so mi odstranile, jajčnike, maternico, bezgavke, slepič, pa še ne vem, pečica. V glavnem nekaj je bilo, kar mi ni bilo všeč, nekaj pa dobro, sem jaz to podpisala, ampak seveda podpišeš, in sem se toliko nekako razburila, ker toliko sem bila ranjena že tako sama vse, pa ne, da se mi je zdelo, to sem še ena pika na i, ker sem videla, da se mi neka krivica zgodila, in me je to toliko razburilo, da pač ni šlo drugače in sem pač potem šla v polje in tudi tam sem se upirala, da pač ne bom šla na kemoterapijo. Vem pa, da je bilo vedno ob četrtkih, me je prišel pač oče iskat, da bi mi peljal na kemoterapijo, pa sem zavrnila in ko me je nedeljo zvečer pripeljal nazaj, je bil tam cel viking krik, zakaj nisem šla. In se pravi, če 3-krat ne greš, oziroma 2-krat lahko spustiš, 3. teden pa moraš nujno iti. In potem zadnja šansa, ko je bila, vmes sem pač se pravi prvič zavrnila, pa drugič, ta drugi ciklus, in vedno je bila cela drama tam. In pol tretja je bila pa zadnja šansa, da rečem ja. Tako da pol so na pol, kaj ne rečem, skoraj okal tam, da je pejt, in tudi domači. Tako da pol sem pač nekako pristala na ta drugi ciklus, v tistem zadnjem možnem roku, ali kako bi se temu rekli. In to mi je bilo tako na nek način grozen, da ko me je pač oče nazaj v nedeljo pripeljal v polje, je povedal, da sem šla in kako neverjetno v ponedeljek zjutraj sem pa kar odpustnico iz polja dobila. To se me je tako dotaknilo, noter sem rekla, o moj bog, a to tako deluje ali kaj? A da sem pa normalna, zato ker sem rekla ja kemoterapiji. To se mi je zdelo tako grozno. To mi je bilo. Kako pa recimo zdaj po tolikih letih gledaš na ta upor tvoj in to tvojo potem odločitev, da nadaljuješ, si jih vesela, hvaležna, ali bi mogoče kaj drugače takrat naredila? Za nazaj nimam kaj spreminjati, je bilo, kar je bilo. Se mi zdi, da najbolj je to, da se nekako skušaš pomiriti s svojimi odločitvami. Pač takrat sem naredila tako, kot sem naredila. Je pa tudi, če bi se mi jutri to zgodilo, ne dam roke v ogenj. Res ne, ker se mi zdi, toliko je lahko biti pameten, kaj bi pa, kako bi pa nekaj teoretizirati, ampak ne vem. Ko si enkrat not, je drugače, kot biti pameten, ko si zun, tako bom rekla. Čeprav je bila težka izkušnja, ne moram reči za naprej, kako bi naredila. Ker nisem tam, upam, da nikoli ne bom. Tako da ja, no. To je res, se strinjam. Mogoče mene vseeno tako zanima, ko pač pogledaš, recimo, ne samo za nazaj, ampak mogoče objektivno, itak se seveda spreminjati ne moramo, ampak mogoče v tem smislu, da si čutila neko stisko, v bistvu se želela upirati. Kako si se takrat počutila v tem smislu, a si imela občutek, da te nihče ne razume, ne posluša, da se prav ne upoštevajo tvojih želja, a si ti je zdelo mogoče, da tiste tvoje odločitve in takratne oziroma ali mnenja, da so bila utemeljena, ali si bila mogoče res zaradi panike takšna? Kako bi mogoče, če narediš neko refleksijo? Jaz bi rekla, da mogoče tudi ravno zaradi tega, ker sem bila v tem obdobju v polju, da me itak niso resno jemali, da se itak ne razmišlja logično ali pa nekako normalno, bi se rekli. Ampak takrat je pač tako bilo. Ne vem, mislim, se mi zdi, da sem pač sprejela tisti del sebe, tak, kakršen je takrat bil. Po drugi strani se mi pa zdi, da niso upoštevali mojih želja, ali so nekako prestopali to mojo mejo. Jaz sem rekla nočem, ampak pa sem se nekako odločala med dvema
stvarima, ki sta bile zame obe slabi. Eno je, da sem v polju, drugo je pa kemoterapija. Kaj je zame manjše zlo? A ne? In se mi je zdelo, mislim, saj še vedno nekako biti v polju, se mi zdi še vedno neka stigma ali pa tabu, a ne? Da se o tem premalo govori in sploh pa 14 let nazaj, a ne? Se mi zdi, da v tem času, da se je že naredil nek premik, da to zdaj pa ni neka grozna stvar, a ne? Konec koncev ali izgorelost. Mislim, za veliko ljudi takole slišimo, da so ful pod stresom, pa da izgorevajo, pa take stvari. In tudi vem za ljudi, ki se prostovoljno odločijo, da bi šli na odprti oddelek, ki ne vejo točno zdaj, kaj bi v življenju ali počeli, pač v nekem ali kakor vakuumu se znajdejo, ne? Ampak to je pač del življenja in očitno neke stvari v življenju pridejo na našo pot z namenom, ali da nas toliko prerukajo pa prerešetajo, da se po nek globoko sebi spomnimo, zakaj smo sploh tukaj, po kaj smo prišli, pa kaj je naša pot, a ne? Na nek način tudi danes sigurno ne bi bila to, kar sem ali pa kjer sem, če se me ne bi vse to pač v preteklosti zgodilo. In nekako skušam se poslušati, kakor se da, da grem v svojo smer. Tako. Pa tudi to, a ne, kako se mi je zdelo, a me upoštevajo ali ne. Takrat se mi je zdelo, da me noben ne upošteva. Ne. Jaz nisem hotela kemoterapije, pa sem pol vseeno, ravno zato pač, ko sem rekla, ne, da izbereš manjše zlo. Zdaj pa se mi zdi, da sem naredila neke te korake v življenju, da se znam malo bolj zase postaviti, pa da sem mogoče mičkam bolj upoštevana ali pa slišana, pa da znam majo postaviti bolj ali manj uspešno, ali kako bi se temu rekla. No, tako. Se mi zdi, da veliko pri tem so mi barsi pomagali, prijateljica Darja Brajtome sem z njo veliko tapkala, se pravi EFT tehniko. In ja, tam se mi zdi, se pa gre res v globine, pa da se v bistvu ta celični spomin, a ne, kaj vse se v naše telo tisne, te travme, bolečine, spomini, ki se sploh ne zavedamo. In pa včasih samo kakšen napačen stavek od neke osebe, ki nima veze z mano ali pa z mojo preteklosti, kak me v bistvu trigira, ne, kakor, okej, kaj pa to zdaj, pa nič posebenega ne reče, ampak se nek telo spomni na nek sprožilci, a ne, kot te pol, ne, Res, ja. prebudi. Zdaj, jaz bi sam še vprašala, ko si v bistvu šla v polje, a je to bilo zaradi tega, ker si odklonila kemoterapijo, ali je bilo mogoče, da se takrat še kaj drugega tebi dogajalo duševno? Ne, takrat na nek način prvič je bilo, še preden sem bila operirana, ko sem dobila izvid tumorskih markerjev, tako recimo normalno je bilo nekih 35, jaz sem imela, pa enega sem imela, ne vem, 230, drug je bil pa 2000, pa še nekaj stovno. Ok, ne, če 35 normalno, že če ima 40, bi se mi zdela panika. Ne pa, če je 2000, ne. Jaz sem se že videla v konci, ne. In od tega strahu, da bom pa zdaj pa kar umrla, mislim, kaj bo zdaj z mojo hčerko, jaz nimam ne službe, diplome nisem končala, partnerja nimam, kar pri starših še živim. Meni se je zdelo, da sem en totalen loser, no, in na koncu bom pa zdaj pa še kar umrla in jo pustila tako, brez vsega, tako grozno je bilo, no. Ja. In se mi zdi od te stiske, ki se kar zrola sem, no, mislim zrola, v smislu, nisem več znala nekako kontrolirati ali besed, in sem nek način tudi sama sebe bala, recimo, dali so mi na mizo med, ne, še danes to vidim, da bom si med namazala na kruh, in so ne, jaz tega medu ne bom jedla, a je sigurno, da je ekološko pridelan, prav strah, ne, da ne bi slučajno kakšne take malenkosti narobe naredila, ki lahko ful kritično vpliva na moje življenje, ali pa da bom kar umrla, če ne bo zdaj pa vse optimalno. No, koliko časa je pa ta stiska trajala? Preživetveni strah je bil, ali kaj sem tak. To sem bila sam ene par dni pred operacijo, v polju pa itak so bili hitri te pregledi pred operacijo, v bistvu jaz sem bila nekako v 14 dnevih pol operirana. Pa sem pa šla pa domov in ko je bila, mislim, da prva kemoterapija za mano, sem pa brala to odpustanco, pa mi tudi nekako ni bilo to všeč in me je to, a ne, že ko si itak v stiski, tak nemočen, operiran na kemoterapiji, pa še prebereš, da so ti ne vem kjere organe odstranili, za katere mogoče misliš, da ni bilo prav,
oziroma itak, ne, jaz sem valjda podpisala, da mi pač zdravniki naredijo tako, kaj je treba. Po drugi strani me je bilo pa vse strah. Mislim, to je bila moja prva taka izkušnja, situacija in se mi je zdelo, da se mi je neka krivica zgodila. No. In vsak tak kamenček dodaten, ki se mi je zdel, da je neka teža, da pritiska name, sem se počutila še manjšo, ne, in sem rekla, tega pa ne bom več dopustila in je spet kar neka preganjavica, da zdaj, ko sem pa pol v tem času že kar nekaj prebrala, kjer vitamini, minerali, pa take stvari, čim vse bi si lahko pomagala, pa alternativa, pa energija, pa te stvari, da če bom pa jaz zdaj to preveč na glas okrog govorila, kako si lahko človek sam pomaga, bom pa lahko nevarna, ne vem, za uradno medicino, na nek način se mi je zdel, in da me bo kar utišali pa zaprli. Tam od preganjavico sem imela. In pa seveda, pri nas doma nekako se nismo nikoli neke globine pogovarjali o občutkih, pa strahovih, pa to. Sej, konec koncev, vprašanje, koliko družin je takih, da se lahko v nekih globinah, stiskah pogovarjajo, ampak ja, takrat je bilo pač tako obdobje, da nisem imela ob sebi nekoga, ki bi mu lahko res zelo, zelo zaupala stvari in nekako niso videla drugega izhoda. Da sem pol v bistvu ta drugič pol pristala v polju. No. To je bilo pol uno obdobje, ko je bilo, a bom šla na drugo kemoterapijo, ali ne bom šla, ne. Ker sem dvakrat zavrnila, pa sem pa vseeno šla, no. Pa sem bila pa ozdravljena, ker sem rekla, ja. Ja, se mogoče to res znam. Mislim, to se mi je zdelo tako grozno. Ja, sem verjetno, tako, kot si rekla, ne, vsak starš bi vse naredil za svojega otroka. Seveda. In tako, ko omenjaš, verjetno so bili tudi oni sami v neki stiski, nek notranji konflikt, kaj narediti, potem mogoče, če bi bila res ti toliko v slabem stanju, bi si tudi mogoče lahko kaj naredila. Ne, mi nihče ne vemo zares, kaj se dogaja nekomu znotraj in potem verjetno so se prve rešilne bilke, ki je bila, dajmo zapreti, ko je že poskrbeli za njo. Ja. Nikakor jim ničesar ne očitam, lahko sem jim pač hvaležna. Sej vem, da v vsakem trenutku življenja, kar se mene tiče, dela po svojih najboljših močeh, kakor najboljši zna, pa najboljši ve. Tako da, ja. Je pa na drugi strani spet tudi tukaj potem tvoja lastna stiska, ta občutek v bistvu, da si osamljen, da te nihče ne razume, da ne moreš zaupati nikomur. Tako to se mi zdi, da to se v bistvu vsem nam dogaja, ne samo v primeru, ko imamo neko hudo bolezen, diagnozo, ampak na splošno v vsakodnevnem življenju in lahko da v takih trenutkih to dosti težje. Ja. Kako pa recimo zdaj to obdobje, ki je bilo mogoče teh strahov, preganjavice, potem tega občutka, da ne moreš zaupati, kdaj se bo to recimo začel izboljševati, da mogoče si našla ali koga spoznala ali da si opazila sama pri sebi izboljšanje pri počutju? Se mi zdi, ko sem šla na kemoterapije, sem bolj te stvari tako na nežno, sem rekla, zdaj pa zares, zdaj pa ne ga srati, pač to daš skozi, pa boš pa videla, kaj bo. No. Tako da niti nič kaj dosti nisem hotela se v neke konflikte spuščati, kakorkoli sem rekla, ok, zdaj, če sem začela, dajmo to skozi, pa bomo pa videli. Ja, pa sem pa začela knjige brati, pa malo vitamini, pa minerali, pa alternativa, pa energije, pa te stvari. Veliko mi je tudi pomagala bioenergetičarka nadaljavo, recimo vsakič, ko sem šla na kemoterapijo, je bila nadaljavo z mano, da mi je probala čim bolj te stranske učinke kemoterapije odvajati, tako da lahko, mislim, rečem, enkrat mi ni bilo slabo, no, da bi kaj bruhala zaradi tega nikoli, tako da sem ji res ful hvaležna, pa tudi še vedno pač sodelujemo, no. In tudi potem, ko sem bila operirana, v bistvu tako je bilo. Ona je meni že v začetku rekla, da vsak pride na svet z neko svojo potjo, ko je v osnovi zarisana. In če bi ona meni odvzela to bolezen, na nek način bi mi lahko samo ni smela, ker je ta bolezen toliko usodno, pomembno vplivala na potek mojega nadaljnjega življenja, v bistvu nekako moja duša, ki je prišla po te izkušnje v tem življenju na svet, bi bila zato prikrajšana in pač nujno sem mogla to doživeti in dati skozi, ker ja, če tega ne bi bilo, da bi šla k njej na to energijsko zdravljenje, bi lahko temu rekla,
bi se mi zdel to kot en prehlad. A ne? In to, kaj je prehlad? 3 dni ležiš, pa gas naprej. A ne? Pa bi hitro Se te ne lahko dotakne, nazaj. nič ne razmišljaš zdaj, kaj pa kako. A ne? Tole, ki je bilo pa mičkam bolj na hard, mi je pa dal vetra, tako da sigurno je bilo z razlogom. No? In tudi, ko mi je rekla, sprejmi to bolezen kot darilo, takrat si mi zdel, pa dober, pa kaj je zdaj to, no, tako prav, kakšno darilo, ne? Pa na koncu, ne, ko pa potegneš črto ali pa ko gledaš za nazaj, koliko enih kul prijateljstv imam jaz zdaj, ko smo se konec koncev spoznali, recimo, ko smo ležale, ena je že končala operacijo, je bila že po operaciji, jaz sem čakala na operacijo, koliko enih takih pristnih prijateljstv smo stkale in tudi konec koncev potem, ko sem bila v Dobrni na rehabilitaciji, resno, mislim, že sam to, če pomislim, pa tudi druge stvari, kjer je stvari vse zdaj jaz znam, pa vem, pa ker se drugače sigurno ne bi za njih zanimala, ker jih konec koncev ne bi rabila. A ne? Jaz sem v bistvu iskala, dolg časa se spraševala, pa zakaj se mi je to zgodilo, pa zakaj ravno meni. Ja, ne vem, ali najbolj zato, ker zmorem, ker tako včasih slišiš, ko kdo reče, ja, naložen ti je to, kakor zmoreš, a ne, pa si mislim, ja, mogoče pa Bog res toliko zaupa v moje moči, da mi je toliko naložil, ali pa pač univerzum, ali kakorkoli, ne. In se mi zdi, da zdaj sem toliko bolj hvaležna za vsak rojsten dan, ko ga imam, ker tako, a ne, kakšne pravice, joj, zdaj sem pa 40, joj, a veš, da bom pa kmalu 50, a ne, kakšna drama. Ja, ni drama, bolj vesela, a ne, mislim, vsak rojsten dan je tako darilo, ne. Se tega niti ne zavedamo, pa meni se je zdelo prej tako samoumevno, da sem zdrava. In to zdravje nekako ni samoumevno, a ne, dokler se ti kaj takega hujšega ne zgodi. Tako da se mi zdi, da ja, treba je ceniti to, kar imamo, no. Res je, ja. Nam je verjetno veliko stvari samoumevnih, ne samo zdravje. Ja. Zdaj se omenjaš prijateljice, si takrat recimo v tistem procesu zdravljenja tudi imela podporo prijateljev, oziroma ali se mogoče kasneje s časoma, ko si ti postajala bolj ozaveščena glede kakšnih stvari, si mogoče okrepila odnos, recimo starši, potem s hčerko. Je prišlo do kakšnih sprememb v odnosih? Mogoče malo znotraj tem rekla osnovne družine, ne prav tako zelo veliko, sem pa mogoče stkala bolj pristna prijateljstva. Je pa tako, da a ne, na te poti, kaj ne rečem, lahko tudi osebnostne rasti, konec koncev, a ne, so potem nekateri odpadali. In so pa šli čist drugi ljudje noter. Ja. Tako, no, to se mi zdi. Je pa res, a ne, v nekem obdobju resoniraš eno energijo, ker te neke stvari zanimajo, pa greš pa svojo pot, pa dobiš mogoče že zaradi tega, ker te druge stvari zanimajo, tisti drug, a ne, drug krog prijateljev, ampak oni pravi ostanejo za skozi, pol pa odvisen, kam te življenje pelje, no, tako. Ja, tako da razdalja niti ne pomeni veliko, če so res ta prava prijateljstva, no, tako. Kaj bi pa recimo svetovala ne samo nekomu, ne samo nekomu, ki se recimo sooča s kakšno boleznijo, ampak tudi nekemu zdravemu človeku, kako mogoče poskrbeti zase, ali kaj je tista neka preventiva, da mogoče ne pride kasneje do kakšnih težav? Še skoraj najbolj pomembno se mi zdi to, da si pomirjen s sabo pa svojimi izbirami. Tako, ko razmišljam, se mi zdi na nek način, koliko je življenje kratko. Pa dobro, pa zakaj bi se mučil v eni službi, ki ti ne sede? Dej vse, pa bod srečen v tistem, kar res noro rad počneš. No, tako. Pa da si več časa vzameš zase, za svoje hobije, pa tako, da malo v miru, čim bolj v miru živiš. Ne vem, no, kaj bi rekla. Se mi zdi tako, ko izhajam iz sebe, kaj me najbolj pomeni, je, da imam čas zase. Pa tako, da grem na vrt, pa da tam sam sedim. Se to ni kar velikrat, a ne, ampak večkrat bi si to želela, da bi se usedla, da bi ptičke poslušala, to se mi zdi bolj dobro. Ja, zdaj to je bolj vprašanje, kako dosegati to v vsakodnevnem življenju. Težko, ne, ampak se mi zdi, da tako bom rekla, tiste stvari, ki ti res ful veliko pomenijo, si boš zihar vzel čas za njih. Pa da neguješ te svoje želje, pa da
ne čakaš, da ti jih bo nekdo drug uresničil, daj si jih sam. No. Tako, pa da nekako vzameš moč v svoje roke, pa rečeš, evo, jaz sem kreator svojega življenja, če si nekaj želim, grem v tisto smer, ne pa da čakaš, da ti bo mogoče slučajno nekaj z neba dol padal. Sej, hvala Bogu, da se včasih kakšna želja izpolne tako nepričakovano, ampak že sam to, ko rečeš, želim si nekaj ali pa izberem nekaj. Ne? Lahko si nekaj želim, pa če rečem izberem, se mi zdi, da imaš več moči vse pol, da to tudi dosežeš. To je res. Veš, zdaj, tako, ko te poslušam, ko so prej malo se dotaknili te teme moške, ženske energije in tako, no, v bistvu meni se zdi pa, če mogoče tega ti ne vidiš, jaz v bistvu to vidim, tebi ravno tvoja moška energija pomagala pri tem, ne? Da ti nisi v bistvu šla v neko mogoče vlogo žrtve, ali pa tudi, če si bila nek določen moment, nisi bila dolg časa, ne? Nisi se predala, nisi ostala šibka, nisi ostala neka ranjena tam ženska, ampak si v bistvu imela to moč, to podporo, tudi ne svoje moške energije, ki te v bistvu gor držala, ti dala pogum in to, da pač prevzameš, pač, kot si rekla, življenje v svoje roke. Tako da jaz mislim, ne, da tudi to, se tega moraš zavedati, ne, in da tudi to še vedno pomeni, da si ženska, ne, še vedno to ta tvoja neka unikatna kombinacija in meni se zdi to čudovito. Ja, fajter pa sem, no, v bistvu, če mogoče lepše rečem bojevnica. Bojevnica, tako, ja. Pa se mi zdi, da to ni nič slabega, no? Da ko je treba, se je treba tudi boriti, no? Ne glede na to, a si moški, a si ženska, zase se treba boriti, no? Če ne zaradi drugega, zase. Konec koncev, če celo življenje, kaj pa imam? V resnici sebe imam, ne? Vse ostalo je češnja na torti in za sebe kot prvo moraš poskrbeti zase, no? Vse ostalo je pa pol. Vse mogoče se to zelo egoistično sliši sam, tako, če se cel svet sesuje, pa če ostanem tam samo v spodnjih gatah, še vedno imam sebe, dokler se upam sebe mitno, tako, dokler se ne zgubim. Mogoče tako, kot praviš, čeprav se sebično sliši, mogoče se to včasih nam sliši, ker nismo navajeni bili biti sebični, ker nismo bili navajeni poskrbeti zase in ko se v bistvu začnemo postavljati na prvo mesto, ko začnemo postavljati meje, je tako, da v bistvu je to že nam kar čuden, ne? Počutimo se krivi, kot da nekaj narobe delamo, ampak v resnici se mi zdi, da se to potem samo krepi, to zavedanje, da je pomembno postaviti sebe na prvo mesto. Jaz bi mogoče te vprašala, še zdaj, ker smo prej že govorili o tistih nasvetih. Ne, še. To s to žensko energijo meni to tako kar nekaj grozen, ne vem. Ker nisem, a ne, meni so tako, že če vaju pogledam, a ne, lepa ženska, ker jaz se pa pač ne počutam lepo, no. Takrat, ko sem shujšala, mi je bilo kul, zdaj imam pa kar neke težave s sabo, no, tako, kakor da se nekaj ne sprejmem. In prav ne vem, ko ga ne naredim, recimo, une savinjne vaje, ki sem delala vsak dan, so mi ful pomagale. Zdaj pa me kar ne moram. Pa vem, da je pomagal, pa da sem bila kul, pa da sem se ful dobro sestavila. Zdaj pa ne vem, kva me bremza. Jaz mogoče bi rekla raziskovanje, ali lahko naprej snemamo? Skr snemamo, pa bomo pa vendale pa noter. Jaz v bistvu, ker sem se lotila tega svojega lastnega procesa, sem se ful velikokrat vprašala, kaj zame pomeni biti ženska. In si v bistvu začela nekaj delati stvari, ki mogoče mi takrat niso bile najbolj udobne. Recimo, mogoče se začela nositi neke dolge obleke, se mogoče malo namazala. In čeprav se je en del mene upiral, sem se jaz vprašala, kateri del mene se upira. A to zares jaz danes, se pravi jaz kot odrasla, si tega ne želim, ali je to mogoče neka najstnica v meni, neka upornica, ki v bistvu ne želi odrasti, ne želi pač biti ženska. In ko sem ugotovila, da je nek ta upor, ki ni utemeljen, sem potem mogoče šla dan za dnem iz cone obdobja in se mogoče en dan oblekla malo bolj ženstveno in sem bila tako, ojoj, to je preveč, čeprav ni bilo nič preveč, samo prijeto je bilo. In potem v bistvu iz dneva v dan, ko sem delala manjše korake, mi je to po pol leta prišlo bolj v neko navado in je bilo bolj naravno. In sem v bistvu ugotavljala, kaj to zame pomeni, da ne bi v bistvu dala sebe. In na nek način, kot sem rekla, bolj ko sem spremljala svojo dinamičnost, bolj ko sem si dovolila biti močna in tudi recimo v plesu, več bojevnice, bolj ko sem dovolila biti taka čudna, bi rekla, bolj sem bila ženstvena. In mogoče jaz čutim pri tebi nek ta v bistvu to,
da si preveč govoriš, kaj bi mogla, kako bi mogla izgledati, da si želiš biti še bolj takšna, ma v resnici saj si že vse, a ne danes. Tukaj je potem ta nežnost, ta ženskost, ta del sprejemanja sebe. Ja, sem hodila ravno pred korono na plesne vaje in mi je bilo ful dobro. Pol od takrat pa nisem več, no, ampak mi manjka, priznam. Bo treba malo obnoviti. Res je bilo fino. Predlog za naslednjo aktivnost, ko boš malo več pri času. Ja, v bistvu, ja. Imamo vsi enak čas, samo pač prioritete. Prioritete. Kaj pa bi mogoče recimo od tega, kar je še te pomagali, kaj bi recimo ti še svetovala lahko? Mislim, svetovala v smislu tvoji neki predlogi, katere tehnike so tudi te pomagali ali pa nek način življenja? Mogoče super živila. Če že nič drugega, da si recimo v smuti kakšno stvar pomešajo zraven. Pa to, ko sem spremljala Savino in ti njene nasvete preko celotnega leta, da res, tako kot tradicionalna kitajska medicina, da slediš ciklom leta. A pri nas rastejo pomaranče decembra, ja ne, zakaj jih pol decembra jemo? Jej to, kar imaš takrat doma, zelje pa repo, pa suhe klobase. Zdaj sem tako malo karikirala, ampak ja, telo naše je navajeno na stvari, ki so tukaj in zdaj pri nas. Poleti je zunaj solata, pozimi je pa ni. In zakaj imamo poleti solato? Zato, da nas ohladi. Zakaj pa pozimi? Ja, ker pozimi nas pa že tako zebe in če bomo še solato jedli, nas bo še bolj zebali. In ta logika mi je bila wow, ful dobro. Zakaj so pomaranče, kaj recimo v Sredozemlju? Ker imajo tam več časa toplo, vroče in pomaranče te ohladijo. Zakaj rabci pijejo metin čaj? Ker metin čaj hladi. In pri nas, če piješ metin čaj, ga pi polet, ne pa pozimi, da te bo še bolj zebal. Ta logika mi je bila tako zelo wow, no, to se mi je zdelo. Da v bistvu majčkeno res slediš, kaj je na vrtu, kaj je na razpolago, ne pa zdaj, ko je to potrošništvo, ko imaš vsak dan v letu na voljo pomarančo, pa mango, pa ananas. Ja, dajmo se malo vprašati, kaj pa pri nas raste v tistem letnem času, pa je takrat najbolj za naše telo, ali pa borovnice. Ja, borovnice ne rastejo, ker vsak dan v Šparu so pa vsak dan tam. Pač karikiram zdaj, no. Ampak ja, se mi zdi, da to, da podpremo telo s stvarmi čim bolj z domačimi, no. Pa kakšno super živilo, tudi z domačega vrta, konec koncev alka pucinka je tudi zelo močna, kar se antibiotičnih lastnosti tiče. Vsi lahko naredimo pesto, pa je pa za nekaj časa. Ali pa, ne vem, če imaš, pa koprivin čaj, pa take stvari. Tako, take drobne stvari, ki lahko naredijo en tak velik doprinos. No? Zdaj vidiš, jaz recimo sem mogoče vedno bila v stiski glede tega, ker se nisem ukvarjala s prehrano, tudi ko sem se. In recimo včasih, tako ko kdaj reče, ja, pa vitamini, pa hrana, pa domača in sezonsko, že to je lahko zelo taka velika stiska za ljudi, ker v bistvu mogoče nikoli nismo imeli priložnosti se zares učiti o tem, ali pa recimo iz kulture, naprimer domači tega niso jedli, nikoli nisi probal kakšnih stvari in se mi zdi, da je tudi to en tak dolg lahko proces, da v bistvu sploh prideš do tega, kaj tvoje telo potrebuje, kaj je v bistvu dobro zate in je lahko včasih naporno, zato mogoče to malo dajemo na stran in se poslužujemo nekih hitrih rešitev, samo zato, da pač živimo lahko normalno pač iz dneva v dan. Tako da zdaj, ko si govorila, sem mi je tako prišla ideja, da mogoče bi lahko kakšen spletni tečaj naredila, mogoče malo razlage o živilih, kaj lahko kaj kombiniraš. Ja, jaz sem vse sorta različne variante prebrala. Pa sem se nekaj časa prehranjevala glede na krvno skupino, pa sem se prehranjevala glede na naturopatijo, pa glede na TKM. V glavnem pa sem pa rekla, ok, od tega ima unga pa tretja, a ne pa narediš presek vseh teh možnih variant prehranjevanja, ti zelo malo stvari ostane. In pa mi enkrat imam rekla, pa dej nekaj že toliko komplicirati. Jaz pa po moje 4 leta sigurno ene pomaranče nisem pojedla. Pa lej, če si zaželiš pomarančo, pa pojejo. Pa dej si reče, maja, se res.
Da vsake to pojem, kakšno pomarančo. Se začela bolj poslušati. Ne pa zdaj da bom pa kar celo zimo vsak dan eno pomarančo pojedla. Ja ne, recimo, ne vem, 10 pomaranč na leto, pojem, ko mi zapaše. Ja. Se ti zdi, da se zdaj po teh letih in raziskovanju in dela na sebi tudi v bistvu lažje poslušaš in potem lažje tudi sprejemaš izbire, tudi verjetno glede prehrane? Ja, pa tudi ne obsojam se več zaradi tega, če pojem pomarančo v smislu, da to pa zdaj ni bilo optimalno za tvojo krvno skupino. Smisel, da to neko bičanje same sebe s temi, kaj ne rečem, ni bilo zdaj optimalno. Ena prijateljica rekla, da sem jaz za njo, če bi izbrala besedo zame, bi rekla optimalno, ker jo velikokrat uporabljam, ampak res sem hotela, takrat, ko sem bila res toliko boga zaradi bolezni, se mi je zdelo, da vsaka stvar, ki ne bo optimalna zame, da me lahko še bolj pokoplje. In sem hotela. Seveda, če je to pol aktivirali strah, ne, da bi pustila hčerko samo, ne, to je bilo potem nekako razumljivo, da je v bistvu bila prisotna tista strogost v smislu, ne, čim več moram narediti v kratkem času, da se ne bo kaj poslabšalo. Tako, ko si prej vprašala, kaj bi svetovala tako za vsak dan. Mogoče tako eni 3 stebri, da je recimo ena stvar je gibanje, pa prehrana, pa mindset. Tako. Eno z drugim. Pa ja, da se poslušamo čim bolj, kakor se da. Ja, to je pa kar izziv. Ampak se da. Ja, vsak dan malo. Se je res. Težko je naenkrat vse, ampak tako, po ščepcih, pa prideš pol počasi do cilja, pa se zmer bolj, sej kamen na kamen palača. Isto je zdravje, pa mozaik se sestavi. Ja. Super. Jaz se ti res zelo zahvaljujem, da si prišla. Bi te še vprašala, mogoče zdaj, ki so tukaj v zavodu, kako pa poznaš v bistvu zavod, kakšne tvoje izkušnje? Ja, sem prišla pa na povabilo in Andreje in prijateljice Darje Bright-Tome. Z njo so v bistvu bili sošolki že v osnovni šoli. Darja mi je tudi veliko pomagala potem pri tapkanju, oziroma z njo sem veliko tapkala in je imela tukaj v zavodu z ljubeznijo, ne 2 leti nazaj, se mi zdi prvič, ali takrat sem jaz prvič po moje prišla sem, je imela dobrodelne barse. Jaz sem drugače tudi bars praktic, sem pri njej pač naredila tečaj in sem potem mislim še neparkrat prišla, tako da ja. Drugače Andrejo poznam pa že, lahko rečem iz najstniških let, ker je bila pa to moja prva izkušnja, ko sem delala prek študentske napotnice, takrat v Angliji sem pomagala prodajati blago, tako da to je bila tudi ena taka prva izkušnja, no da se pa družimo na čist drugih nivojih, kako se temu reče. Tako malo drugače, ampak ja, fino, po tolikih letih, v bistvu skoraj 10 letih, se grozno sliši, ampak ja, se smo spet mačkam prepletle poti, tako da ja. Super, lepo. Tako, jaz se ti res še enkrat zahvaljujem. Bi mogoče imela še kaj za dodati, kaj za podeliti s publiko, z mano? Ne vem, jaz bom rekla hvala za povabilo, pa upam, da je lahko ta zgodba komu navdih v smislu, da tudi če si, ne vem, v neki veliki stiski, da pač ni za obupati, no. Vedno so kje ljudje, ki te podpirajo, ki navijajo zate. Tako no. Hvala. Zdaj še na zdravje. How we will find a way. How these hands will be strong again. Pauza. Meni bo iskren čas.